Hvala lepa za tako lep obisk. Glede na to, verjetno je tema zelo pereča in bi o izzivih mladih invalidov pri vključevanju v šport dal najprej besedo predsedniku Paraolimpijskega komiteja Slovenije, Zveze za šport invalidov, gospod Lazar. Mogoče bolj o raziskavi pa o tem, kaj boste počeli v nadaljevanju, kakšen izziv je pred vami. Lep pozdrav v mojem imenu, v imenu Zveze za šport invalidov Slovenije Paraolimpijskem komiteju. Vesel sem, da smo se zbrali v takem številu. Seveda pozdravljam naše prijatelje, ki že več let sodelujejo na tem področju športa invalidov in skupaj ustvarjamo naši lidlovce, bi rekli, boljši svet. Seveda, veseli smo, da smo v bistvu del tega projekta Erasmus Plus, kjer smo skupaj s 7 partnerji soustvarjamo boljše pogoje za vključevanje mladih invalidov v šport. Seveda, mi si želimo tudi skozi svoje aktivnosti privabiti mlade, da se bolj športno aktivirajo in da spoznajo, bi rekel, lepote športa, vključevanje v šport, predvsem pa, da jim to šport je neka osnova v razvoju svoje osebnosti in predvsem druženja in vključevanja v okolju. Tudi sami nekako organiziramo in vodimo projekt Postani športnik, kjer želimo na lokalnem nivoju spodbuditi nacionalne, lokalne športne društva in organizacije, da nas sprejmejo v svoje okrilje, da nekako razvijajo programe vključevanja invalidov v svoje nacionalne zveze in na tak način bomo poskušali na nadaljevanju razviti mreže, kjer bojo omogočale, da se bodo tudi invalidi na lokalnem nivoju vključevali v programe športa. Tukaj v bistvu z Erasmus Plus projektom se povezujemo mednarodno, zmenjujemo izkušnje, pridobivamo nove nekako sinergije med enako mislečimi in prepričan sem, da bomo v nadaljevanju razvili tudi nadaljno stopnjo, se pravi vključevanja mladih, če ne bodo naši partnerji nekako nadaljevali s tem projektom, smo mi pripravljeni ta projekt v nadaljevanju razviti, bi rekel, na stopnjo višji. Za nas, športnike invalide, je, se pravi, ta baza mladih in vključevanje predvsem na lokalni nivoju in možnost pod enakimi pogoji vsem nam daje neko upanje za razvoj športa invalidov tudi v prihodnje. Tako da vsi, ki pa seveda sodelujete in pomagate na tem nivoju razvoja, pa bomo poskrbeli, da boste prijeli in dobili dovolj informacij, da boste lahko v bistvu delovali in pomagali ta našo v bistvu pot prehoditi skupaj z nami. Hvala lepa. Vesel sem, da je z nami tudi direktor direktorata za šport, Boro Štrumbelj, pa ne zaradi tega, te funkcije, ampak predvsem zaradi vpetosti v šport invalidov, mogoče, ko država sodeluje, kako bo pomagala, pa ta osebni pogled v vključevanju športne aktivnosti mladih. Hvala, lep pozdrav vsem. Najprej, če gledamo zakonsko. Zakonsko smo zdaj šport invalidov tako rekoč izenačili, vse statusne pravice. Jaz sem vesel, da še danes bo enih novih 10 odločb šlo, recimo tudi z vidika pokojnin, kjer bo od 10 odločb 9 športnikov invalidov dobilo dodatek pokojnini. Tega sem zelo vesel, ker si tudi zaslužijo za svoje rezultate in za svoje delo zaenkrat zlasti v preteklosti. Izenačili smo tudi druge statusne pogoje. Seveda pa pride potem še do problema financiranja, tukaj pa pravzaprav tudi sam, kot kdo, ki dela v športu invalidov, pravzaprav ne vem, zakaj bi imeli športniki invalidi določeno prednost pred ostalimi, predvsem morajo imeti enake pogoje. No? In tudi tukaj delujemo na tem, da bi pogoji bili enaki in da bi kdor bi se odločil za šport oziroma gibanje, imel enake pogoje, da postane vrhunski športnik kot vsi ostali. Zdaj,
ta šport invalidov ali pa šport oseb z drugačnimi zmožnostmi ali pa šport oseb z zmanjšanimi zmožnostmi, kakorkoli bi to definirali, je v bistvu na razpotju in nikjer na svetu ne vejo točno, kako delajo. Gre v dve smeri. Ena smer je inkluzija v šport, to pomeni, da športne zveze imajo programe, tam vidim Andreja Jelenca, recimo, kot en tak lep primer, kako smo za Dejana Fabčiča uspeli relativno zelo hitro s pomočjo panožne zveze omogočiti, da se je že uvrstil na paraolimpijske igre. Tukaj je bilo neko sodelovanje zveze za šport invalidov, za kajakaško zvezo, ki mislim, da je res dober primer. In te primere bi morali tudi na druge zveze prenesti. Namreč številke mnogokrat ne grejo skupaj, da bi imeli ločene skupine športnikov in naredili samo za njih neko vadbo. Vsekakor pa lahko športnika invalida, tako kot so tudi tukaj nekateri, vključimo v plavalno društvo, kjer potem tudi izvaja vadbo. Skratka, teh primerov je ogromno. Mi bomo na ministrstvu letos dodatno podprli z 18 000 evri ravno te programe inkluzije. To pomeni športniki invalidi, ki se bodo vključili v panožne zveze, v klube, bojo lahko skupaj zveze z Zvezo za šport invalidov kandidirali za dodatna sredstva na tem področju. Drugo so pa ločeni programi, kjer pa v bistvu se ta vadba razvija, lige razne, kjer zopet pridemo v Sloveniji do problema številk, kjer pa v bistvu je zelo pomembno, da se čim več športnikov invalidov, že mladih, vključuje v te programe. In moram reči, da je bilo že kar nekaj takih projektov, da nam tukaj v Sloveniji še ni uspelo najprej detektirati vse deležnike, ki sodelujejo pri tem procesu, od Siriusov, zavodov in podobno, do Soče, kot bi rekel, zelo pomemben dejavnik z znanjem in z možnim usmerjanjem, in v bistvu sistem. Nekdo, recimo, da se poškoduje, postane paraplegik, mi nimamo sistema še mreže, reči, iz tega kraja v ta kraj, v tem kraju je ta vadba, če želite, se vključite in tako naprej. Potem so pa še ti, bi rekel, prirojeni in vse, kjer pa zopet nimamo čisto sistema povezovanja športa z temi zavodi in društvi, da bi tudi tukaj usmerjali, in vem, da sem dolg, ampak bomo bolj tiho, in nazadnje starši, ki jih moramo detektirati, usmerjati in ponujati programe vadbe. Tega tudi še nimamo tako razvitega, kot bi morali. Se upravičujem, ko sem bil bolj dolg, bom pa bolj tiho. Ne, je kar v redu, ker je bilo zajeto precej. Zdaj bi pa mogoče iz tega tudi konkretno plesni klub Zebra. Že dolgo delate na področju plesa. Kakšni so bili ti prvi izzivi, ko ste se lotili, pa kaj bi bil vzgib? Okay, hvala za besedo. Moje ime je Andrej Novotni, sem glavni trener v plesnem klubu Zebra. Sem tudi uspešen bivši plesalec, večkratni državni prvak še za časa Jugoslavije in kasneje Slovenije, sedaj mednarodni sodnik. Plesnemu klubu Zebra, ki se sicer ukvarja z plesom na vozičku oziroma po novem paraplesom, se pravi, naša specialnost je predvsem ples za gibalno ovirane osebe. Sem se pridružil pravzaprav na željo moje bivše učenke, tudi plesavke Petre Škofic, ki je ugotovila, da nima dovolj znanja, predvsem za hodeče soplesavce, in me je poprosila, da ji pomagam pri temu. No, potem sem pa ugotovil, da pravzaprav med plesavci hodečimi ali na plesavci na vozičku sploh ni razlike, tako da zdaj pač delam z vsemi enako. Kako smo pravzaprav širali oziroma nadaljevali našo dejavnost. Ja, ko sem se priključil, je bil njihov edini cilj pravzaprav samo eden, to je bilo veliko tekmovanje na vozičkih na Nizozemskem, kjer že letos, mislim, da 30. leto zapored pripravljajo mednarodno tekmovanje v plesih na vozičkih. No, ko sem prišel jaz zraven, zaradi povezav z panožno zvezo, se pravi Plesno zvezo Slovenije, sem potem razvijal to zadevo tudi naprej, tako da letos smo tudi v okviru novega zakona, ki ga je prej Boro omenjal, pravzaprav prvič bili povabljeni oziroma smo bili kot enakopravni del državnega prvenstva v standardnih plesih v konc meseca januarja,
Zdaj, v začetku marca bomo imeli še državno prvenstvo v latinsko-ameriških plesih. Tako da pač kategorije, ne, od mlajših pionirjev do profesionalcev, zraven je pa še para ples. In pač avtomatično to zadevo razpišejo. Ne. V glavnem, tako da zadeva napreduje. Lahko še to povem, da smo aktivni seveda tudi na mednarodnem nivoju. Lansko leto, novembra, je eden naših plesalcev dosegel tudi, bom rekel, zgodovinski uspeh, dosegel je medaljo na svetovnem prvenstvu, prvo za slovenski paraples. Smo aktivni tudi v mednarodnem paraolimpijskem komiteju in se trudimo, da paraples postane tudi olimpijski šport. Prvo sito smo pred enim tednom prešli, se pravi, smo še v igri za 2024 Pariz. Mogoče še podatek, koliko invalidov je vključenih, koliko je v teh za vrhunski šport pa rekreacijo? Ja, zdaj, plesalcev je kar velik. Ta trenutek aktivno v našem klubu pleše, bom rekel, okoli 25 plesalcev. S tem, da tukaj ne vključujem še skupin v drugih krajih. Jaz sam delam še z eno skupino v sodelovanju z društvom Sonček Maribor. Tam je tudi okoli 20 plesalcev. Kleman dela Cirius v Kamniku, Mature oziroma Valete, Mengšu, Velenju. Tako da na različnih koncih. Tako, če bi vse skup preštev je teh verjetno plesalcev, ki se zdaj ukvarjajo s plesom na vozičku ali kakorkoli drugače, ne, para plesom, po mojem blizu 100 ali pa še več. Ja. Mogoče kar takoj naprej, Nina Ivanc, invalid Ljubljana, koliko imate pa vi članov, s čim se srečujete, mogoče recimo prilagojenost prostorov za šport invalidov? Najprej lepo zdrav, moje ime je Nina Ivanc, sem profesorica športne vzgoje. Mi pri športnem društvu Invalid se ukvarjamo predvsem z otroki in z mladino. Letos imamo preko 100 otrok, kar se mi zdi zelo lepa številka. Problem pa vidimo v tem, da delujemo predvsem na območju Ljubljane, zato ker imamo zaposleni preko mestne občine in je taka tudi njihova direktiva. So nam pa v veliko pomoč, zato ker nam omogočajo prostore, dobimo telovadnico, omogočajo nam bazen, tako da nimamo prostorskih težav. Kako pa s financami? Finance so seveda vedno problem. Dve zaposleni sta sofinancirani preko mestne občine Ljubljana. Veliko nam pomaga tudi Zveza za šport invalidov. Ostane pa seveda nekaj finančnih problemov, ki nastanejo okoli zaposlenih. Mogoče bi predal besedo sedaj Mojci Vavpotič. Vaša osebna izkušnja pri vključevanju v šport invalidov, ker imate otroka, kako ste se srečevali? Ste imeli odprta vrata? Ja, lepo zdrav sem skupaj. Jaz nisem samo mama otroka s posebnimi potrebami. Danes sem mogoče tudi bolj v vlogi predstavnica Zveze Sončka. Smo že slišali, da očitno dobro sodelujemo. Sem pa tudi članica komisije za parakarate pri Karate Zvezi Slovenije. Seveda pa vse to ne bi bila, če ne bi imela otroka s posebnimi potrebami, Nika, ki je danes star 15 let. Mogoče je naša zgodba malo specifična, glede na to, da sem bila tudi jaz sama aktivna športnica in želela sem položiti to naprej tudi svojim trem otrokom. V bistvu, ko se ti zgodi tak otrok, ko se ti rodi tak otrok, se začne najprej agonija, tako kot pri vseh, se nekaj staršev je tudi tukaj, bojo lahko to potrdili, ampak potem v določenem trenutku se moraš odločiti, ali boš obžaloval ta dogodek ali pa boš iz tega kaj naredil. In pri nas doma smo se vsi družno odločili, da bomo probali seveda najprej v prvi fazi poskrbeti za čim boljšo strokovno medicinsko pomoč, se pravi za vse fizioterapije. Moram pa reči, da naš nek je malo nenavaden in na te fizioterapije pravzaprav ni zelo rad hodil. Vedno je bil en jok in stok in to je bilo tam do enega tretjega, četrtega leta, na kar sem se jaz malo razjezila, ker tudi nekako s fizioterapevti nismo skupaj šli in sem začela iskati druge alternativne možnosti, se pravi v okviru športa. Veliko pomoč so mi bili v društvu, gorenjskem društvu Sonček, ki je članica Zveze Sončka, kjer so že takrat organizirali prosto plezanje.
ko smo nemudoma v to dejavnost tudi vključili in kasneje tudi v smučarske aktivnosti, tukaj je tudi z nami Nika, ki je Nika pravzaprav postavila na smučke, za kar sem izredno hvaležna. Potem kasneje seveda je bilo v šoli plavanje in bila težava, ker je hodil redno osnovno šolo, kdo bo pa z njim plaval, ne, to v Hali Tivoli nimajo teh učiteljev, smo priskrbeli pravzaprav spremljevalca, ki je bil tudi učitelj kranjskega kluba Zvezda in je tam začel plavati in moram reči, že po tem plavanju nekako so se tudi trenerji obrnili name in rekli, da absolutno moram narediti nekaj na tem področju, ker če bi imeli vsi otroci toliko voljene energije, kot je imel Nik, potem bi z njega kaj bilo. Tako da to je bilo to, mi smo ga potem kasneje res včlanili tudi plavalni klub. Medtem je tudi Nik sprobal se na jahanju, tudi preskakval je ovire, čeprav moram reči, da takrat je meni zelo bilo srce, tako kot verjetno vsakmu staršu, še posebej, če ima tazga otroka, ker nikoli ne veš, kakšne poškodbe dodatne se lahko. No, ampak že tam nekje pri petem letu sva bila pa midva z Nikom na enem dodatnem pregledu pri dr. Veličkovičevi v Kranju in ona je meni rekla, dejte ga nehati svirati s temi terapijami, dejte Nika v karate, ker Nik je imel zelo slabo ravnotežje, padal je, v bistvu njegova mobilnost je bila slabša, kot bi morala biti. In jaz sem seveda rekla, noben moj otrok se ne bo pretepal, ne, ker karate je za mene kot laik, je to pretepaški šport. Naš Nik se dolgo časa seveda ni nič oziral proti karateju, ampak v drugem razredu osnovne šole se je pa kar sam odločil, da on bo šel pa na karate, ker je bila to prostočasna dejavnost. In je poiskal trenerja Bojana Marinčka, ki je tamle tudi z nami in Bojan ga je vzel, niti ne vedel, kaj z njim narobe, ampak potem po mesecu dni me je pa vendarle poklical in je vprašal, ne, če je mogoče z našim otrokom kaj drugačko z ostalimi in sva se potem vse zmenila in Nik v bistvu že 9 let karate trenira. Ker pa sem seveda jaz tudi v takih krogih, kjer veliko delam tudi strokovnjaki, so mi te svetovalne plavanje vendarle ohranimo, ker je pri cerebralni paralizi to bistvenega pomena, tako da Nik še danes trenira tudi plavanje, pri tem ga spodbuja Jana Čander in mislim, da je to bistvenega pomena, no, da se je razvila v bistvu ne samo njegova športna pot, ampak predvsem osebnost, ki je zelo močna, da ne govorimo o zdravstvenih seveda prednostih, koordinacija se je razvila, koncentracija se je razvila, postal je bolj mobilen, mišice so pač ves čas, glede na njegovo hitro rast, mobilne, da dohitevajo tudi njegovo rast, da ni kakšnih drugih poškodb. Pa tako rekla mogoče za konca, ne. Tako kot je gospod Boroš Trumbal omenil, starši smo tukaj zelo pomembni. Jaz sem tudi v Zvezi Sončku v bistvu zaposlena na delovnem mestu svetovalke in koordiniram te družine, ki imajo predvsem otroke, ki so predšolski. Veliko delam starši smo težki včasih. Najbrž bi zdaj vsi trije lahko to potrdili, tako Nika, Bojan kot Maja, ne, tudi jaz sem včasih težka. Ker nekaterih stvari ne razumem, ampak z dobrim sodelovanjem se te vse stvari dajo rešiti. In mislim, da tukaj bi dejansko morali več delati starši, jim določene stvari razložiti, predvsem jih pa spodbujati. Meni je zelo žal, no, jaz upam, da se bodo stvari premaknile, ker sem poskušala tudi na Soči preko otroškega oddelka priti do staršev, pa žal ni bilo interesa, ampak upam, da s tem projektom bomo tudi to naredili, ker naši otroci so tega vredni in tudi starši bojo bolj zadovoljni. Hvala lepa. Mogoče kar besedo Barbari Meglič. Je bila družina tista, zaradi katere ste se vključili v šport, ali je bil kakšen drugi vzgib? Ja, jaz moram reči, da sem bila že od majhnega zelo aktivne narave, tako da sem zmeraj pač potrebovala nekaj ekstra, s čimer bi se ukvarjala in to sem našla v športu in v bistvu sem že od osnovne šole oziroma že od prej dalje sem se zmeraj vključevala v razne športne aktivnosti. Poleg tega seveda so me spodbujali tudi starši, kar me še danes in mislim, da brez njih ne bi bila tukaj, kar sem zdaj. Kaj pa družba? Običajno je v športu tudi družba tista, ki vleče mlade v šport. Tako je, sigurno, ko si mlajši, imaš tudi vzornike, po katerih se zgleduješ in ko se ti neka dodatna motivacija, dodatna spodbuda, kaj bi rad še pač samo v življenju dosegal. In moram reči, isto prijatelji so me zmeraj spodbujali, doskrat smo, recimo,
ukvarjali se že pri sami športni vzgoji. Smo igrali badminton, pa smo veliko košarko preigrali, pa jaz sem bila zmeraj taka, da sem hotla delati to, kar se je ostali, sem se spravila tudi v plezalno steno in pa na bradlo, če je bilo treba. Tako da v bistvu, ja, vsaga pomali sestavlja tisto celoto, ki te pač na koncu pritegne in obdrži v športu. Primož Črnilec, profesor športne vzgoje. Na kakšen način ste se s Patrikom Jagodicem srečala? Kakšni so bili izzivi potem na poti? Ja, lep pozdrav vsem skupaj. S Patrikom sva se srečala v tretjem razredu osnovne šole na plavanju. In sicer v Kranjskem bazenu. Je bil v moji skupini kot neplavalec. Takrat Patrika sem že prej poznal, ampak prvič sem se z njemu realno srečal in sem rekel, glede na to, da je fant na vozičku, da ima v bistvu telesno težo tako, da mu sploh ni treba plavati, ampak da ga na vodi drži vzgon. Sem rekel, moram se srečati s starši, se majhem pogovoriti in ravno to sem naredil. Popoldne, ko je Patrik hodil še na dodatno plavanje, sem se srečal s Patrikovo mamo. Je povedal, kakšne so lahko posledice, če bo šla stvar tako naprej. Povedal sem ji, da v 9. razredu Patrik verjetno tudi z vozička ne bo ostal, če bo šlo v tej smeri. In od takrat naprej so šle stvari samo še na vzgor. Patrik Jagodic, tam je tudi z nami, se je sicer rodil z eno telesno okvaro, ki se ji reče Artro Grepoza. To je ena dolgotrajna okvara, ki pa pozitivna stran te okvare je pa, da ne napreduje. Patrik je dobil že odločbo, da se vključi v Zavod Sirius v Kamniku, vendar so starši ustrajali, da ga želijo vključiti v osnovno šolo z normalnimi otroki. Tako so se obrnili tudi na našo ravnateljico, Majdo Vehovec, ki je tudi z nami. Ona je tudi izredno pomemben člen in to je bila pač tista prva pomembna stvar, zaradi katere je Patrik ostal na naši šoli. Kljub odločbi je poskusno šel v vrtec in potem osnovno šolanje začel v prvem razredu. Do takrat je bilo en kup enih stvari v tretjem razredu, pa so se začele stvari izboljšati. Po razgovoru z mami je Patrik obiskal center v Stični, kjer so začeli predvsem z terapijo. Patrik je mogel shujšati in v 2 letih je shujšal 14 kg. Na osnovni šoli mu je bil dodeljen tudi spremljevalec. Poleg tega pa sva ga 2 učitelja, enkrat na teden, eno šolsko uro, še dodatno skrbela za njegovo splošno kondicijsko pripravo. Stvari so šle vedno boljše in boljše so bile. Patrik je bil vedno boljši, bil izredno priden. Tako da nekako v tej zgodbi je manjkalo samo še nekaj, kar bi Patrika podignil v življenje in da bi se v bistvu tudi nadaljne življenje, da bi bil normalno vključen v nadaljne življenje. In mislim, da je šport tista stvar, zaradi katere se je lahko Patrik tudi najbolj izkazal. Patrik je 3 leta igral na mizni tenis, najprej je bilo to za mizo, v najrajšo življenje pa plaval. Tako da po vseh teh pogovarjanjih in pogovorih s Patrikom in starši smo nekako prišli do tega, da bi bil za Patrika najboljši šport plavanje. Vključili smo ga v plavalni klub Radovljico. Bil je vedno boljši. Povezal sem se tudi z Zvezo za šport invalidov Slovenije, z Jano Čander. Patrika so klasificirali, ga vključili v Zvezo. Na koncu je v 8. razredu
postal oziroma dobil priznanje za najbolj perspektivnega športnika invalida v tistem letu. Letos oziroma zdaj Patrik obiskuje prvi letnik medijske šole, še vedno smo povezani. Še vedno sodelujemo in Patrik še vedno hodi dvakrat na teden zjutraj na splošno kondicijsko pripravo k meni, dobiva se ob 6:30 zjutraj, do prve ure naredi že kar eno urenk trening. Jaz mislim, da ta zgodba njegova, ki je izredno lepa in ki mislim, da je že zgodba, ki si jih želimo še več, zato imamo tudi to srečanje, da je povezanost vseh upletenih v to zgodbo. Prva stvar so starši. To, kot je že kolegica povedala, starši morajo poslušati, predvsem morajo imeti željo, morajo delati za otroka, ne pa namesto njega. V šoli smo mu nudili maksimalno podporo, naredili smo za njega več, kot bi bilo treba. Tudi ure niso bile dolge, samo 45 minut, včasih več. Na koncu, ko smo sešteli ure, je bilo teh več, kot jih je bilo določenih. Tako da jaz mislim, da za tak uspeh, ki ga doživlja, ki ga je Patrik dosegel že, pa verjame, da bo še veliko dosegel v svojem življenju, je pomembna povezanost vseh nas. Ta pot do tega uspeha mora biti trdna in povezovalna in potem si lahko na koncu Patrik Jagodec. Ja, bi dal kar besedo mogoče ja. Patriku. Da mogoče on sam opiše to športno zgodbo. Ja, jaz sem začel plavati v tretjem razredu se sem s Primožem spoznala na ukrajinskem bazenu, potem pa v šestem razredu sem začel plavati in me je videl Primož, da imam dobro tehniko in je potem tudi javil v zvezi za šport invalidov Slovenije in je rekel, da bi pač dobil novega plavalca. In tako je v 2-3 mesecih mi ponudil, ki bom treniral ali v Ljubljani v Prijani Čander ali v Radovljici pri Mateju Globočniku in sem se odločil za Radovljico. Tako sem začel trenirati v 6. razredu. Zdaj treniram 4 leta, marca bo 4 leta. Kako pa ta vrhunski šport, pa zdaj vidimo tudi šolanje, kako si uspel to združevati? Ja, zjutraj hodim na bus in potem grem v šolo, spremljevalka mi pobere na avtobusni postaji v Radovljici, greva skupaj v šolo, v šoli naredim svoje naloge in potem grem domov, spet nazaj na bus in domov pridem, naredim nalogo, se učim, grem nazaj na trening v Radovljico, pridem nazaj, se učim. Skratka, dan je poven. Ti je mogoče kdaj žal, da se ukvarjaš s športom? Ne, ni mi žal. Tudi verjetno družba je tista, ki te vleče ali? Ja, družba je zelo pomembna. Pač najdeš dobre prijatelje, ki te podpirajo, te motivirajo naprej. Slabe družbe se izogibaš. Mogoče Lena Gaberšek, kapetanka odbojke SD, predvsem pa raziskava, ki ste jo opravili lani. Kakšen je nek splošen vključevanje mladih invalidov v šport, do česa ste se dokopali? Ja, lep pozdrav tudi z moje strani. Sem Lena Gaberšček in v preteklem letu smo se s pomočjo moje mentorce, profesor Tanje Kajtne, v podpori Zveze za šport invalidov in pa Fundacije za šport lotile ene raziskave na temo športa invalidov. In sicer, kot vsi vemo, ima šport zelo veliko pozitivnih učinkov tako na zdravstveno stanje kot na nekem socialnem in psihičnem področju. No, nas je v raziskavi zanimali predvsem psihološki vidiki vključevanja v šport med invalidi. In v bistvu zdaj
pretekle raziskave so navajale vse to, kar so že prejšnji govorci navajali, in sicer, da dejansko ima šport res same pozitivne učinke, tako na zdravje, na socialne odnose, ker se socialna mreža ob športu dost poveča. Potem športniki naj bi se lažje soočali s stresom, imeli naj bi boljšo samopodobo in podobno. No in v bistvu mi smo hoteli tudi na slovenskem vzorcu preveriti, ali se to dejansko pokaže, in smo primerjali športno aktivne in pa športno neaktivne invalide in se je tudi pri nas v bistvu izkazali vse to, kar smo predpostavili. V raziskavo smo v bistvu vključili skoraj 300 športnikov, invalidov in pa nešportnikov in pokazali, da v bistvu je dejansko blago stanje pri športno aktivnih invalidih boljše v primerjavi z neaktivnimi, potem, da športniki invalidi doživljajo veliko več pozitivnih čustev, so manj depresivni, recimo manj jeze doživljajo in podobno. Poleg tega pa so se tisti, ki so bili športno aktivni, so poročali o dosti večjem zadovoljstvu z življenjem. No. Tako da smo mi na podlagi teh rezultatov zaključili, da je dejansko ukvarjanje s športom sam nekaj pozitivnega. No. In mislim, da je ta raziskava tudi dost velika podpora temu projektu, v katerega smo se zdaj vključili. In upam, da bo pomagala pri nadaljem delu na tem področju. Kaj posebne izkušnje v športu? Ja, jaz se v bistvu že zelo velik časa ukvarjam z odbojko. Najprej sem igrala navadno odbojko stoje. Danes sem, tako kot ste že rekli, kapetanka reprezentance v sedeči odbojki. In spet nekaj čist podobnega, kot sta že Barbara in pa Mojca omenile, da najbolj pomembna je ta prva podpora družine. Meni so starši nikoli dajali občutka, da sem drugačna na kakršenkoli način. Kasneje sem imela tudi v osnovni šoli res veliko podporo moje učiteljice, ki me je spodbujala pri vsem in mi nikakršnih omejitev ni postavljala, kar je v bistvu mi dal nek dodaten zagon. In sem se v bistvu na podlagi tega tudi za odbojko odločila, kar je mogoče malo čudna izbira, glede na to, da sem rojena brez roke. Ampak meni dejansko pol, ko sem enkrat dobila neko samozavest, neč ustavil, imela sem tudi negativno izkušnjo, ker me je enkrat trener, ko sem že v klubu trenirala, je bil dost negativno do mojega udejstovanja, je pač rekel, da odbojka ni primeren šport in je takrat bil to dost velik udarec, no, in sem dejansko na lastni koži izkusila, kak je, če nimaš neke podpore od okolja, če ni vse tako pozitivno, ko bi bilo fajn, da je. Jaz sem takrat k sreči že bila vključena v reprezentanco v odbojki sede in se pa tam dost bolj aktivno začela vključovati in dan sem tukaj sem. No. Hvala lepa. Mogoče, gospa Helena Burger, če bi povedal, ker ste strokovna direktorica na inštitutu Soča, kakšni so ti prvi koraki, kako recimo vi vključujete v šport invalide, pa rehabilitacija, ki je verjetno tudi pomemben del? Ja, hvala za besedo in dobro dan vsem. Jaz lahko veselo povem, da je pri nas to veliko boljše, kot je bilo, ker smo leta 2017 uspeli zaposliti športno pedagoginjo. Prej smo imeli že posamezne poskuse, veliko nam je pri tem pomagal tudi Bora, pa tudi gospod Jelenc in Kajakaška zveza Slovenije, da določene aktivnosti že vrsto let potekajo, vendar zdaj, odkar imamo zaposleno športno pedagoginjo, poteka več stvari. Vsak teden imamo eno predstavitev športa, tako da hvala tudi vsem tukaj prisotnim, ki pomagate pri teh predstavitvah različnih športov. Poteka vsak dan neka aktivnost za vse hospitalizirane paciente, tako da dobijo neko informacijo, da lahko preizkusijo različne športne dejavnosti. Tisto, kar nekako najbolj pogrešamo, je pa ta mreža, v bistvu kam potem, ko odidejo od nas, a nekje bi lahko nadaljevali z neko športno dejavnostjo. Hvala. Tako da bom kar takoj predal besedo
Andreju Ljenincu, kaj Kaška zveza, kako je bilo z vključevanjem invalidov, kako je sploh prišlo do tega stika? Ja, mogoče smo mi, kaj sem danes bil dvakrat predstavljeni kot dober primer, ki pa v praksi žal ni tako dober, kot pa bi si vsi želeli. Ne? Res, da smo že pred leti kot prvo vključili Gala Jakiča v naš program in smo takrat z Galom tudi prvič že nastopali na svetovnem prvenstvu parakajakaštvu, tako da smo bliže od vsega začetka nekako zraven pri razvoju našega športa tudi na tem področju športa invalidov. Tudi že precej let nazaj smo skupaj s Heleno Burger najdeli skupen jezik nekako in že dolga leta v bazenu v Uri Soča pač izvaja en od naših voditeljev, ki je tudi z nami, Grega, ta program kajakaštva v bazenu, tako da te dve stvari sta sigurno pozitivni in kot je Boro že omenil, ne vem, vrh tega tekmovalnega dela vsekakor nastop Dejana Fabčiča na paraolimpijskih igrah, kjer je dosegel izvrsten rezultat v istem letu, tudi osvojil kolajno na evropskem prvenstvu para kajakaštvu, tako da na tem delu moram reči, da smo dobri. Drugje, kjer bi si pa želeli vključevati večje število mladih športnikov, invalidov v naše programe, tukaj smo pa daleč od tega, kot bi si jaz sam recimo želel in tudi moja udeležba tukaj danes je predvsem ta, tudi, da bi poskušal navezati mogoče neke stike z športnimi društvi, kjer se združujejo mladi športniki, invalidi in da jim nekako najdemo nek skupen način, kako programe parakajakaštva približati mladim invalidom in pokazati to dejansko tudi poleg vseh športov, ki so že vključeni ta program, tudi kaj hotele recimo v tem letaku tukaj, ki ga lahko pogledamo, imamo, da bi nekako tudi na področju kajakaštva ta program izboljšali in ga dvigali na višji nivo, ker mi, bom rekel, nekako strukturno smo stvari kar postavili, imamo tudi medicinskega klasifikatorja, tehničnega klasifikatorja za področje kajakaštva, to sta medicinski Dejan Fabčič, Nina Muzetič, na področju tehničnega dela kajakaštva, tako da smo tukaj naredili kar veliko, no, dejansko manjka nam pa tisti operativni del, da bi vključili večje število športnikov in invalidov, predvsem mladih. Imate mogoče kakšen predlog, kako bi se tega lotili? Ja, eden od problemov vsekakor je primerni pogoj, kajti kamorkoli pridemo, kjer so današnji naši kajakaški klubi, več ali manj nimamo urejenih dostopov, kjer bi lahko recimo, ne vem, športniki ali lidi, ki so na vozičkih, lahko prestopali zraven, tako da mogoče v prvem delu vključevanje tistih mladih športnikov in invalidov, ki niso tako gibalno omejeni. Vsekakor pa prva ta povezava med našimi klubi, ki gojijo kajakaštvo in pa seveda društvi, ki združujejo športnike in invalide. Kako je pa z opremo, prilagoditve in ostale stvari? Ja, veslajo z bistveno bolj stabilnimi čolni, kot so pa tekmovalni čolni, tudi same prilagoditve so pač vsakemu posamezniku prilagojeno. Ampak mi več ali manj poskušamo uporabljati tako imenovane sit-on-top čovne, na katere se usedeš, v katerega ne lezeš, tako da oprema je, neke opreme imamo, take, ki je bila primerna sploh za prve začetke, za ne vem, prvi stik s kajakaštvom, potem pa seveda se da tudi do te opreme, ki bi bila za naprej nekako, lahko, je lahko pritno, bom rekel. Mogoče bi zdaj dal besedo še v publiki, ker je dal Andrej Lenc dobro istočnico, mogoče ima tudi drug kakšno vprašanje, kakšen predlog, svojo lastno izkušnjo, pa prosim bi, če se predstavite, pa poveste, odkot prihajate. Prosim. Jaz sem pač šport spoznal
v bistvu iz nekak ljubezni svoje. Ne vem, kot otrok sem zmer gledal po televiziji te stvari in potem so me začele toliko zanimati, da sem pač šola mi je dolgočasna ratala na začetku in potem sem zmer iskal nekaj drugačnega, kakor je pač vsak dan naš. A ne? In pa sem se srečil v bistvu s športom in z vsemi dodatnimi ljudmi, ki so mi pač pri tem pomagali. Tukaj bi izpostavil pač Borota, ki tam le sedi ta prvi. On je v bistvu nekak mi pobližje pač prikazal to. Recimo, jaz sem začel plavati, ne? In potem poleg njega sem spoznal še Jano, ki je pač tako rekoč danes tudi z mano, ne, vsem tem, kar počnem. Tako da ja, pač jaz sem nekako v tem najdel nekaj drugačnega in v tem začel uživati, čeprav je včasih to, pač mnogi sprašujejo, ja, kako lahko šolo, ne vem, športom povezuješ, pa kako lahko vse ostale te stvari počneš poleg športa, pač vse se da, če se hoče, ampak moraš imeti sam pri sebi to voljo in v bistvu iz vseh strani neko podporo, če hočeš iz tega kaj narediti. Ne. Največje bistvo si pa ti sam. Ne. Če ti sam v sebi ne najdeš te neke volje, potem tudi jo druge pač težko dobiš. Ne. Ampak te v bistvu ljudje, ki sem jih omenil in jih je še več, so sam zato tukaj, da ti pač nekako lajšajo to tvojo pot, ki si v bistvu želiš. Ne. Tako da nekako vzrok vsega tega si ti sam. Ne. Sam to, kar sam narediš, to tudi imaš. Ne, potem. Oziroma, to lahko pridobiš. Ne. Sicer je odvisen tudi od sreče in pač od trenutka, v katerem si, ampak je vse odvisen od tebe. Pač te ljudje so samo tukaj, da ti pomagajo in da pač skušajo nekako največ narediti, kakor se da. Tako da to je to. Sem pa nekako vključen v športno plavanje. Sicer sem probal tudi razne druge stvari, ker pač, ko si mlad, te vse zanima in nekako hočeš se iz vseh strani probati. Ampak jaz, ki sem spoznal plavanje, sem rekel, da je to to in da je to neka stvar, ki jo bom cel življenje počel. In pač v tem sem se nekako najdel in začel plavati svoje življenje. Tako da, to je to. Hvala lepa. Ime mi je Jurček in prihajam iz Planinske zveze Slovenije. Pred dobrih dve letih smo se ena delovna skupina, tukaj smo, kakor vidim, štirje člani te delovne skupine sestavili in smo rekli, da se gremo planinstvo za invalide in osebe s posebnimi potrebami. V tem času imamo kar nekaj že za pokazati. Izdali smo priročnik, dnevnik, imeli smo že pilotno usposabljanje, bilo je toliko zanimanja, da bomo letos smo razpisali tri, ampak sedaj pišemo tudi učbenik, pripravljamo spletno aplikacijo za planinske poti za invalide in pa planinske poti za invalide na vozičkih. Eno veliko akcijo bomo letos imeli 15. in 16. september, ki bo za gluhi strežeje v planinskih kočah, to bomo 10 planinskih koč, bojo zasedali za 2 dni, rečemo, invalidi in jih bojo oni uskrbovali in tako naprej. In še marsikaj bi lahko povedal. Mislim, hotel sem sam izpostaviti, da ves ta šport, ki se dogaja in kako smo tudi slišali, gre, izhaja iz sredin. In predvsem tisti, ki so ki bi mogli malo bolj stopiti skupaj, ne se pa boriti vsak za svoj vrtiček, s tem upravim, je to, da bi se v društvih in v zavodih začeli gledati ne na nase toliko, ampak na tisto, kar te otroci ali te člani
želijo. Niso vse za vse, vsi za vse, ampak tudi vsak namo nima možnosti, da bi vse. Marsikje pa je možnost, da bi sprejeli koga, da bi jim lepo dal kakšne dobro volo in ni vse v denarju, kakor se največkrat to potem, kako bi rekel, ko te zavrnejo, da nimajo denarja, da nimajo ljudi, ampak je samo pogled tist, ki ne dopušča. To lahko povem iz prve roke. Predvsem to, kako grejo invalidi na vozičkih v hribe. To ste, če ste gledali v oddaji Tednik, je bilo lepo pokazan in od tega je od takrat so že orang pregorevali telefoni in maili in v letošnjem letu smo že izvedeli eno zimovanje in smo jim to marsikomu dokazali, da gre in tudi letos imamo že v planu maja, da to ponovimo. In samo to, kar sem mislil še reči, stvar je v tem, da v glavah si damo mi uvere. Pustimo tistim, ki to zmorejo in jim ne nagajamo, ampak v glavnem jih podpirajmo. In rezultati bojo vidni in marsikdo bo presenečen in med njimi bojo tudi sami starši, kaj njihov otrok zmore. Ma še kdo, mogoče? Če lahko tam odzadej še... Dobar dan vsem. Moje ime je Saša Borko Grgič. Sem mama otroka s posebnimi potrebami in sicer natančneje za spektro avtistično motnjo. Tukaj sem danes smo slišali veliko uspešnih zgodb invalidov, ki so uspešno vključeni v športne aktivnosti, največkrat z gibalno oviranostjo. Obstaja pa cela vrsta otrok, cela skupina, ki se veča in veča, dobesedno epidemija otrok spektroavtistično motnjo, ki na žalost so, bom rekla, odrinjeni iz kakršnihkoli športnih aktivnosti. Oni nimajo gibalne oviranosti, včasih se jim pravzaprav na zunaj čisto nič ne vidi, da bi bilo z njimi kaj narobe. Vendar že po prvi uri športa, kamor bi se želeli vključiti, so odrinjeni in se staršem zahvalijo in rečejo, da žal ne bo šlo, ker pač nimajo dovolj prilagoditev, nimajo ustreznih trenerjev, v bistvu ni pogojev za njihovo vključitev. Oziroma tudi nimajo nobene informacije, kam bi se sploh lahko vključili. Te informacije enostavno ni. Včasih gre kakšna informacija od starša do starša. Na splošno pa ni veliko možnosti za njihovo vključitev, čeprav je ravno šport tisti, ki bi na psihosocialnem področju izjemno bil pomemben in tudi za samo funkcioniranje, za ponovne vzpostavitve nevronov in tako naprej. Tako da bi vas v bistvu vprašanje, zdaj sicer ne vem komu, ampak ali obstaja kakšna informacija združena o tem, kam se ti otroci sploh lahko vključijo in kaj se bi na tem področju lahko naredilo. Hvala lepa. Lahko jaz informacijo kar takoj. Zdaj ravno na fakulteti za šport ena vadba, kjer mislim, da vključujejo otroke s posebnimi potrebami. Sicer pa je mogoče na tem področju tudi specialna olimpijada relativno aktivna, a ne? To gospe samo informacijo, pa bom pa še kaj. Mogoče bi se še jaz tukaj oglasila za informacijo. Sicer gospod se zelo strinjava, ne? Nika, hvala, ker si me izvala, specialna olimpijada. Jaz mislim, da tukaj je ena velik izziv pred nami, ne? Mi med invalidi, zdaj pa moram kot strokovna sodelovka Zveze Sončka govoriti, pa tudi kot človek, ki se zelo zauzema za inkluzijo.
Mi bomo mogli tudi med invalidi nehati govoriti o slepih, slabovidnih, gluhih, naglušnih. Potem smo slišali danes dva izraza, invalidi pa otroci s posebnimi potrebami, jaz dobim kar alergijo. Naši otroci nimajo nobenih posebnih potreb, imajo enake potrebe kot mi, po ljubezni, po občutku, po hrani, po vodi, potrebujejo pa prilagoditve za svoje gibanje. In znotraj stroke mislim, da bomo mogli tle tudi korak naprej narediti, zato da bomo lahko tudi na celotnem področju družbe naredili korak naprej. Mogoče je izziv za gospoda direktorja. Jaz bi si zelo želela drugo leto ali pa za predsednika Paraolimpijskega komiteja, da vidim vse športnike skupaj na enem dogodku, ne da imamo dogodek športnika za invalide, pa za one, ki niso invalidi. To me kar nekako boli, ampak to je moja osebna zadeva. Zdaj pa, če gospe odgovorim, mogoče kot članica Komisije za parakarate, moram z velikim veseljem povedati, pač to področje zdaj trenutno bolj poznam, ker sem se ga morala tudi lotati. Prav avtisti zelo veliko trenirajo karate. Mogoče bi vam tudi naš trener kaj več o tem povedal, ampak zelo velikih je res, jaz jih tudi videvam na tekmovanjih, tudi na mednarodnem prizorišču in mislim, da tukaj je res ena izmed teh možnosti. Se pa strinjam z vami kot mama, vsi imamo premali informacij in tle mislim, da je tudi bistvenega pomena, da naredimo nek pregled teh aktivnosti, tako kot je rekel gospod Jurček, da se povežemo med sabo, da si izmenjamo informacije. Jaz sem že to zelo si trudila zvedati, kje je kakšna aktivnost športna, da bi tudi objavila na naših internetnih straneh Zveze Sončnik, ampak mi nekako ne uspe. Tole informacijo, ki je Nika danes dala, sem jaz tudi vedela in sem tistim staršem, za katere sem vedela, da imajo otroke, a ne, ki bi lahko se vključili v te dejavnosti na fakulteti za šport tudi poslala. Pa je spet problem, ne, me je moj prijatelj iz centra Jana Zalevca hiter popravil, ne pošiljaj vašim gibalno oviranjem, zato ker za vozičke pa nismo usposobljeni. Ne. To so dejanske težave, s katerimi se soočamo, to ni kritika, ampak te moramo razmišljati. Ne. Hvala lepa. Ja, v bistvu, še jaz bi dal na to zgodbo en odgovor. Mi v bistvu pokrivamo znotraj zveze tudi, bi rekel, specialno olimpijado, ampak mi dobimo sredstva strani našega financerja FIHA in v 100%, v bistvu, 100% preliv strani, se pravi, financerja FIHA damo naprej, bi rekel, specialni olimpijadi, ki so usposobljeni za to področje, ker so tudi specialni pedagogi in mi nismo specialni pedagogi, tudi v bistvu ne obešamo benga svojega delovanja gor, bi rekel, na ta sredstva, ali kar koli 100%, v bistvu izkupiče gre strani FIHA naprej. Rad bi pa še to povedal, ko smo se zdaj pogovarjali o karateju. Gospod Peter Šircelj, mislim, da zdaj ima vadbo v Polju, ima tudi en del v bistvu avtistov. No. Je pa to v bistvu osebe, ki so nekako zdaj, bi rekel, ne bom rekel zanemarjene, ampak nimajo dost možnosti vključevanja v športne panoge. Ampak mogoče tudi z tega naslova, ker niso ljudje, bi rekel, te športni pedagogi dovolj usposobljeni. Mi bomo tudi zdelali te dni, do 9. marca je razpis za usposobljene, se pravi, na področju športa invalidov. Mi bomo ponovno, se pravi, izvedli ta dva programa usposobljenosti in prav, danes v bistvu sem tudi s profesor Burgerjev govoril na to temo, bomo skupaj s Sočo ponovili, se pravi, ta program usposobljenosti, se pravi, kadrov v športu. Na ta način bomo dobili še širšo, večjo mrežo aktivnosti, možnosti, da se bodo v bistvu te usposobljeni ljudje tudi začeli potem v bliku praksi ukvarjati športom invalidom. Je pa dejstvo, da tukaj mi v bistvu nekako apeliramo, ne moramo pa to od nikogar še zahtevati, da tak ali drugačen program izpelje ali ga vodi. Mi smo maksimalni suport in bomo vse naredili, da bomo, se pravi, tudi s projektom Postani športnik poskušali to mrežo na lokalnem nivoju, pa čeprav v narekovaju ni to naše področje, naš področje je zvezna raven in vrhunski šport, smo se odločili, da je tukaj taka luknja, taka manko, da bi mogli v bistvu tukaj nekaj narediti. Je pa tukaj v bistvu ena velika črna pika, bom jaz dosti javno to povedal, delo društev invalidov
in lokalnih društev, športnih društev neinvalidov ni upravljalo svojo domačo nalogo ali pa v bistvu tudi mogoče niso bile v bistvu izražene potrebe. Ne, se pravi, moramo ta prvo biti, mi dobiti tako neke impulze potreb, potem bo to se pravi, se bojo programi razvili. Ste prej poslišali Andreja Jelenca, ki je to povedal, da se načeloma, mi imamo zdaj sistem postavljen, se pravi, v kajaku, pa v bistvu nimamo nekak baze, ki bi ta program v zadi palala. Ne. In imamo kar nekaj športov, kjer imamo posameznike in ne, bi rekel, širšo bazo, predvsem pa ne mladih. Plavanje je ena redka v bistvu športna panoga, kjer ima veliko večino, se pravi, mladih vključenih v to, je pa, smo že slišali danes iz kakšnih in drugačnih razlogov, je plavanje zelo primerno za invalide. Kar se tiče pa športnika leta, smo pa na pravem naslovu, to je v bistvu športnika leta, v bistvu organizira društvo novinarjev, mogoče bi Jože imel kakšno v bistvu razložitev, zakaj je ta stvar deljena. Mi se trudimo, da v bistvu to naredimo, kar se da maksimalno v bistvu medijsko zanimivo. Hvala. Jaz bi tudi odgovorila gospe, pri nas je pa ravno obratno, v našem društvu oziroma v sodelovanju s športnim društvom Riba in Vidim ciljem imamo pa največ otrok z motnjami avtističnega spektra, ki se lahko vključijo ali v plavanje ali pa v neko športno gimnastiko oziroma poenostavljeno telovadbo. Imamo pa v bistvu drugo težavo, da pa nimamo dovolj kadra, ker ti otroci ponavadi potrebujejo individualno vadbo, se težje vključijo v skupino in zato jih tudi lahko potem manj sprejmemo. Res pa, da tega ne oglašujemo, gre pa informacija predvsem iz ust do ust. Prosim, vprašanje. Hvala za besedo. Gregor Gračner, podpredsednik Zveze za šport invalidov Slovenije Paraolimpijskega komiteja. Jaz bi se pa kar navezal naprej na Damjana, ker je tudi končal. Sem vodja tega programa Postani športnik. Drugi teden, se pravi 22. februarja, bomo začrtali smernice. Lahko pa rečem, da skupaj z Lidlom Slovenija in pa z taktikom pripravljamo in seveda strokovna služba Zveze za šport. Analize smo pripravili smo tudi podatke otrok, ki so v šolskem sistemu. Smo pridobili te podatke, se pravi osnovne, srednje, kjer imamo konkretne zadeve in tudi seveda naredili smo poslikavo, poizvedbo, kje so ta društva, ki že izvajajo te športne programe za invalide in vse to bomo združili skupaj nekako, ko bomo pridobili konkreten primer otrok, ki bi želeli se rekreirati, ker govorimo izključno v rekreaciji na začetku, seveda naprej bomo videli, kako bo. In to je namen tega na lokalnem nivoju, kot je že Damjan omenil, bo tudi zveza začela na tem nivoju, kar bi že prej mogli vsa ta društva, ki že toliko in toliko let delujejo. Ampak ne glede na to, naša želja je, kot sem že od gospoda Borota, razpis za panožne zveze. To je lep izhodišče, da bomo lahko integrirali otroke skozi panožne zveze in nekako stimulirali panožne zveze z nekimi sredstvi in da se bojo lažje tudi odločali pri aktivaciji teh mladih invalidov. Seveda tudi lepo je slišati kajakaško zvezo, da imajo že vse segmente pripravljene za invalide, da pa nimajo nekih mladih, ki bi bili tisti zagriženi in tukaj je zopet naša naloga in lepo je danes slišati te informacije za mene kot vodja tega programa, da vse te segmente skupaj združimo, skupaj z našo strokovno službo in kot sem že rekel Lidl Slovenije, da to naredimo korak več in ni vrag, da čez mogoče leto, dve, tri se ti rezultati pokažejo. Hvala. Ja. Glede na to, da govorimo o vključevanju otrok v športne aktivnosti in da se bodo te
začeti že zelo zgodaj mogoče. Na tem mestu, poleg direktora direktorata za šport, pogrešam tudi direktorja direktorata za osnovno šolstvo, ker ogromen teh otrok invalidov oziroma, tako kot je gospa rekla, vseh tistih, ki potrebujejo dodatno strokovno pomoč. Veliko lahko storimo gli ravno učitelji športa na osnovnih šolah. Vemo, da vsi tisti, ki so vključeni v osnovno šolo, ki niso po zavodih, največ časa preživijo ravno v šoli. Mi smo v bistvu zato tam, da upravljamo svoje delo, da pomagamo takim otrokom. Pripravljeni smo, naloga staršev pa je, da poslušajo stroko. Otroka pa znamo motivirati. To ni nobenega problema, če smo vsi za to. In ena velika stvar je, ki jo v bistvu ne izkoriščamo. Ne izkoriščamo sistemov, ki že obstajajo. Ne izkoriščamo povezanosti osnovne šole, staršev, zdravstva, društev. In če je začetek dober, če je vključitev otroka zelo dobra v športno dejavnost, potem pa pridejo na vrsti klubi, Zveza za šport invalidov in tako naprej. Hvala. Mogoče, Boro, počasi bi zaključili. Povedal bom tudi, da bomo v marcu skupaj Zvezo za šport invalidov in paraolimpijskim komitejem pripravili drugo okroglo mizo, kjer bomo na osnovi današnjega pogovora pa mogoče raziskav, ki so bile opravljene, poiskali mogoče bolj konkretne odgovore na izzive, ki smo jih slišali, to pomeni od zvez do paraolimpijskih komitejev, pa države, pa klubov in društev. Mogoče sistemsko. Ena osnovnih težav pri športu invalidov je znanje. Jaz, če se spomnim 14 let, ko sem po nekem naključju prišel v šport invalidov, sem se soočil z nič mojega znanja, pa sem profesor na fakulteti, kako se tega loti. Danes si upam trditi, da imamo v Sloveniji veliko znanja. Na Univerzitetnem rehabilitacijskem centru Soča, Tanja Princes modro me uči, ampak tudi na Cirju si jih imamo ogromno znanja. In ko smo mi prvič razpisali tečaj za vaditelje, smo rekli, če se jih bo 5-6 prijavilo, bomo šli, ne glede na to, ker je bil tudi ten projekt, prijavilo se jih je 120. Iz te mreže, ko smo že govorili, 120, na koncu smo jih samo 80 lahko sprejeli, mnogi tukaj sedijo, ples, planinstvo, kajak, vse, in v bistvu kar naenkrat se je ta mreža začela delati. Se pravi, iz znanja izhajajoč je potrebno potem kadre dobiti, da lahko izvajajo. Ko imamo kadre, lahko začnemo delati mrežo, ki jo nimamo v tem trenutku. No, tudi jaz se bom pridružil Damjanu, tle, ker imamo tudi uvid v finance, tle bom tudi jaz odkrito povedal, invalidske organizacije, mnoge, da ne bom krivičen do nekaterih, ne delajo svojega dela. Ker neki denarja gre, ko ne vemo točno kam, namesto da bi šlo to v dejansko programe gibanja in športa, da ne bomo govorili samo o vrhunskem športu, prav je, da to postane bolj načrtno, bodi si preko inkluzije. In na zadnje, športni pedagogi. Moji kolegi, ko so zvedeli, da se s tem ukvarjam, so rekli, sej, točno to, kar je prej rekla Mojca, pa tudi gospa, jaz se bojim, da mu kaj naredim. Strah. No, tudi tukaj imam eno dobro novico, da je na fakulteti za šport že prišlo do odločitve, da bomo naredili predmet šport invalidov za vse v bistvu študente in bo to obvezno. In tudi tukaj bomo preko tega iskali znanja mnogih, ki so tudi tukaj, ker so včasih praktične izkušnje zelo pomembne, da bomo v bistvu to lahko razvijali naprej. In ko bomo imeli kadre, bomo lahko ustvarili mrežo. Tudi za rekreacijo se obeta kongres na to temo. Skratka, zelo, zelo veliko, bi rekel, prejšnjih ovir je se že podrlo. Obstaja pa še ta končni problem mreže, ko bomo lahko rekli staršem, tukaj pejte, v Ljubljani, v Kopru, v Kranju, verjetno bomo vseeno morali imeti centri za številk, v Vipavi, kjer je centri, v Kamni, kjer so centri,
tukaj se odvija vadba pod strokovnim vodstvom in zelo kvalitetno organizirano ob ustreznih pogojih. In če to uspemo prodreti, potem mislim, da smo zmagali dolgoročno. Če pa v bistvu te mreže ne ustvarimo, pa bomo v težavah še naprej. Zato je pomembno, da tudi starši vključujejo v kvalitetne programe in pogoji za to se ustvarjajo. Prosim. Vsem en lep pozdrav, jaz sem Janez Matoh, prihajam iz okolja programskega sveta 13. kongresa športa za vse, ki ima temeljni vsebinski naslov telesna kultura in športna rekreacija invalidov. Najprej uvodoma bi rad se globoko preklonil vsem in vsakomu, ki ste karkoli naredili koristnega na področju telesne kulture, gibanja, rekreacije, športne rekreacije in športa za invalide vseh zvrsti in vseh starostnih stopenj. Če tako se malo pošalim, ampak v oklepaju, če imamo okrog 200 tisoč registriranih invalidov, imamo perspektivnih še 600 tisoč, to so vsi starejši upokojenci, ki v bistvu psihofizično stagniramo iz dneva v dan. Gre za torej eno populacijo, ki šteje 800 tisoč ljudi od 2 milijonov. Pa cel kup sistemskih stvari je nedorečenih. Zdaj pa čist zato, ker sem se želel odkupiti, zato, ker bom zdaj povedal, da sem vam izrazil ta kompliment, ker ste resnično v tem smislu enkratni. Ne? Moj background je sodelovanje z nekom 34 let od športnika do tetraplegika. To se pravi, da imam tudi neke osebne izkušnje in oseben naboj do tega. Zato je meni ob, kot športnemu delavcu zelo blizu, to se pravi čustveno, vsebinsko in dobrohotno to področje. Moram pa reči, ne, da se pogovarjate tule in se zelo dobrohotno pogovarjate o raznoterih, vendar butičnih stvarih. Butičnih zato, ker preprosto ne obstaja sistema, ne obstaja vsebinskih parametrov, da bi mi zajeli slehernika, ki zabusti rehabilitacijski point v Soči ali kje drugje, z njihovim napotkom, dajem zdaj že prvo interakcijo, kaj bi bilo treba narediti. Oni z pričetkom prezentacije zvrsti športnih panog in njihove, pa inštitut Fakultete za šport, aplikativnih dodanih vrednosti, da se napoti mladeniča, mladenko, otroka, v to smer, pa bom še nekaj dodal za starše, je to temeljni izhodišni del. To veste, da mi znamo delati, je eden od fundamentov, ki ne smejo manjkati. Ampak to, ne, da ni nihče do te mere ozaveščen v okolju invalidnega dečka ali pa deklice, do te mere, da bi ga lahko zasvojil kot bolani starš za svoji zdravega otroka v bolano ambicijo vrhunskega športa ali pa tudi ne bolano. Gre za to, da so to zgodbe, ki so enake tudi v normalnem življenju. Programi ozaveščanja, programi animacije, programi informiranja, organiziranost, distribucija znanj, vključevanje v mrežne parametre in tako naprej. Vse to. Jaz sem eden od pobudnikov te vsebinske zamisli za ta 13. kongres. Prej smo imeli senjore, še prej smo imeli zaposlene in tako naprej. Vendar, malo ste že samokritično se obrnili tudi vase, pa bom še jaz dodal eno malo drobno začimbo. Ko greste vi na spletno stran Nacionalne zveze športa invalidov, najdete v statutu možnost, da se formira komisija za rekreacijo. Vendar ne deluje. Najdete vse mogoče parametre, vendar vsebinsko to ni naravnano na telesno kulturo, na temeljno gibalno telesno kulturo, ki jo mora obvladati vsak. Predno prime zavesu, predn odplava, predn naredi plesen korak in še marsikaj. Torej gre tlele za dejstvo, ne, da moramo mi mal spremeniti te zadeve tako, da v okviru nacionalne zveze se organiziramo interesno. To, da FIHO
daje sredstva, mislim, to je vse jasno, ne, da so namenska in da se ne da, vendar bi mogel, to se pravi direktorat za šport, poskrbeti tudi za sredstva za telesno kulturo invalidne populacije. Tako kot imamo pri 65+, je nacionalni program in pa izvedbeni program za 10 let, ki zdaj velja, je dal 60 ur letno brezplačno za vadbo invaditelja za seniorje v organiziranih oblikah, da društva gredo v te kombinacije. Torej, ta botični projekt ne gre svojo pot naprej, to je čudovita animacija. Vendar tisto, kar je kljela gospa od zadi malo omenila, da se je treba dotakniti ljudi, ki nič nočijo, ki ne vejo, da bi kaj hotel, ki samo čutijo eno potrebo, vendar imam en slogan že 10 let. Gibanje je življenje, življenje je gibanje. Velja za vse. Razlika je samo v tem, ko gre za vrsto invalidnosti, da gre za tako zvano korekcijsko vadbo, ki pravzaprav sanira tiste hendikepe, ki so pač kakršne koli psihofizični, ne, in da bi bilo potrebno to korekcijsko vadbo spraviti v organizirane oblike, se dogovoriti. Tukaj je pa cel kup provokacij, ki so slabo izražene. Ne. Nacionalne panožne zveze bi morale po dikciji mednarodnih organizacij imeti tudi organizirano obliko športne panoge, recimo atletka, za invalide. Tega ni. Ampak, če že sami niste organizirani, potem imajo te takoj upravičilo, zakaj tudi oni niso. Športna društva so vsled tega, ki so v vertikali, bom dal primer panožnih zvez, ki sodijo vam v domeno. Gimnastična zveza, fitness zveza, sokolska zveza, ŠUS, to so organizacije, ki imajo tako zvano splošno vadbo, telovadbo. In pri zgodba telovadba se mora začeti sleherni dan, slehernemu invalidu. To namenoma potenciram, zato, da se bomo razumeli, da je najprej treba obvladati gibalno kulturo abecede, potem smo pa aplikativno lahko ozaveščeni, čutimo potrebo in razvijamo te ambicije. Zato se mi zdi, da je treba se reorganizirati sistemsko na nivoju države, organizacijsko v okviru nacionalne zveze in pa organizacijsko v okviru panožnih zvez, posledično bi se pa morali naslednje zgoditi, to je pa zdaj idealizirane, kar bom povedal, ampak v projekciji bi morala biti to realnost. V okolju Soče, skupaj z inštitutom na fakulteti za šport, bi morali ob sodelovanju s panožnimi zvezami razdelati aplikativne vadbene vsebine, temeljnih vsebin za vse vrste invalidnosti in to potem usposobiti za to izvajanje društva in klube za specialne te izvedbene programe. Jaz sem jo v svojem športnem društvu Gib slepe, vse super stvari smo počenjali, vendar to je bilo tako stihijsko, ni bilo sistemsko. Ne? Ker je pa to en velik del slovenske populacije, je pa korektno, da se teh stvari lotevamo sistemsko. In zdaj, vi ste govorili, je strahotno strateški partner, tako v športu mladih, kot v telesni kulturi invalidov, so starši. Starši ne morejo sami po sebi regenerirati svoj miselni vzorec, tako zdaj bo pa tale moj fant ali pa ta moja deklica šla v ta in ta program. Starše je treba krmiliti. Miselni vzorec staršev je treba generirati. Mi jih moramo pripeljati proti sončku, obrniti jih moramo mi proti sončku in jim predstaviti s programi ozaveščanja, animacije, konkretne programske ponudbe, to je prvi del. Potem starši oplodijo interes skozi svoja spoznanja v okolju domačem otrok. Potem pa to dete pride v okolje izvajanja in se tam animacijsko vključ. Zelo subtilno področje. Že pri normalni situaciji je veliko odklonov, kaj še le v tej situaciji. In na ta način bi potem postopno ob hotenju staršev, ob postopnem interesu otrok, bi prišli v te sekvenčne programe, vendar brez abecede, brez temeljnega dela ni nič. In zato jaz trdim, da je osnovni sistemski defekt v telesni kulturi invalidov Slovenije
točno ta problem, ker imamo Paralimpiks, pa dolg časa nič, zdaj ste pa vi ob Borotovi podpori in to razvili te butike. Samo naprej s tem, vendar to ni produkt neskončne vrednosti, ker ne bo nikoli mogel zajeti tiste bazične interese, ki sodijo v osnovno domeno telesne kulture. No in zato se mi zdi, da bi morali tule razviti tudi inštitucije, orodi, tekste, slikovno gradivo, videoposnetke, na splet in pa medijske promocije. In še kaj, tole, kar zdaj govorim, vam bom vse napisal. V leta 2015 sem vam poslal eno pismo, za katero nisem dobil odgovora, ko sem poskušal povezati invalidske organizacije z športnimi, pa se ni na to temo nič kaj došel zgodil. Mislim, da je stvar zdaj veliko bolj zrela in da bi bilo prav, da čim več primerov dobrih praks plasiramo tudi v ta aplikativni del kongresa. V glavnem nekaj tekstov imam, ki vam jih bom posredoval. Se oproščam, bodite naprej ustrajni in uspešni, zadeva je pa sistemske narave. Hvala. Bi počas, kot sem prej napovedal. Jaz na tole moram v bistvu odgovoriti, no, ker me veseli, da v bistvu ste prepoznali veliko v bistvu že našega dela, žal pa ne veste v bistvu, da veliko tega, kar ste v bistvu predlagali, v bistvu mi že danes počnemo. Tako da to me zelo veseli, da smo na, tudi v bistvu v strokovnih krogih, bi rekel, nekak na pravi poti. Mogoče bi začel, sicer je bilo vsebine kar nekaj, upam, da ne bom bistva zgubil ali pa spustil, predvsem bi začel recimo pred temi predstavitvami v Soči. Mi imamo tedensko predstavitve športa v Soči, se pravi nekako kolobarmo s predstavitvami športa v Soči, tako kot je že v bistvu prej profesor Burgerjeva povedala, imamo zdaj športno pedagogino, s katero odlično sodelujemo. Mislim, da se te, bi rekel, povezovalnost še povečuje in pred kratkim v bistvu smo se odločili, da bomo tudi atletiko imeli v uri Soča, tako da je tudi en program, kjer bojo lahko se spoznavali z atletiko, namizni tenis, se nekako zdaj dogovarjamo, želimo čim več športov približati, se pravi v okolju, kjer se žal, bi rekel, na prvi stopni srečujemo športniki in mislim iz invalidi. Tudi sam sem šel čez ves ta proces in sem se precej ukvarjal na kakšen način bi v bistvu lahko to nekako dostojanstvo ali pa preko preveč nasilo ne posegalo v nekoga, ki mu je v športu v tistem trenutku v bistvu nam rekel zadnja briga, ampak sigurno pa ni prioriteta njegovega v bistvu nekako usposabljanja ali pa v bistvu sploh poti v življenje. Tako da iz tega naslova v bistvu so te premike narejeni. Dotaknil se bom tudi naše zveze, naš odbor za rekreacijo deluje, tako da naše seje so redne, tako da ne vem, odkje vam ta podatek, da ne delujemo. Dejstvo pa je, da ima rekreacija v bistvu zelo malo mehen, bi rekel, svoj finančni budžet, da bi se v bistvu to lahko nekako, bi rekel, bolj posegali na to rekreativno raven in razvijali te programe. Še ena zadeva, ki je zelo pomembna, zelo navajate v bistvu to osnovno gibanje. Vsi se mi v bistvu strinjamo s tem, da je treba prvo znati abecedo, se pravi tudi abecedo športa, ampak mi imamo v svojih vrtah, se pravi trenerje, ki so usposobljeni in te zadeve v bistvu poznajo in znajo in tudi v bistvu sodelujemo tako s fitnessi, z zvezami, ki imajo v bistvu to gibalno v bistvu gibanje ABC in vse te zadeve. Gre pa seveda za športnike, ki nekako prihajajo k nam, ki so že nekako razviti ali pa bi rekel na višji stopni, tako da te pa tja pridejo, seveda je mogli biti pa ABC da jasna in glasna. Ne? Se pravi, brez tega ne bi prišli načeloma niti do nas. Kar se pa tiče v bistvu ostalega razvoja, se pravi postani športnik, bo pa počel prav to, kar vi v bistvu narekujete in pa nekako poskušate predstaviti kot neko dobro prakso. Prav to je v bistvu namen tega in veseli me, da smo v bistvu mi na pravi poti in upam si trditi, ne, kot vaš kolega zraven, ki je 100% prostovolec, da mi v bistvu vaš program tako rekoč v 100% osnovi izpeljal in to je naš tudi namen, da v bistvu to mrežo in to lokalno možnost dajemo vsem invalidom in to je v bistvu tudi naša naslednja zgodba, ki ni projekt, ampak je to nek proces, ki bo
trajal in trajal. No. Bomo, jaz sem vesel, da je ta proces prepoznal tudi Lidl Slovenija. Mi za take v bistvu projekte ali pa bi rekel programe žal nimamo sredstva, poskušamo to sponzorji, ker nam je mar, ker poskušamo, ker si želimo in ker vemo, da je to osnova, kakor ste jo vi prepoznal. Kar se tiče našega promo materijala, mi za promocije, včasih vam jaz kar rekel malo slabo vest, da preveč programo za promocijo, pa premalo za športne programe, ki nam potem naši trenerji, kolegi učitajo, da se ven mečemo v nekem smislu, tako da obstajajo video materijali, imamo svoje v bistvu predstavitve, tako ne vem, če poznate, je bila v bistvu telo ne pozna meja, ovire so le v glavi, kjer so naši športniki predstavljali v bistvu skoraj en video, da imajo mnogo držljajo, da nekaj ne morejo, pa kljub temu so uspešni športniki. Tako da me veseli, no, da nekako prepoznate tudi v bistvu manko, ki smo jih se ga mi lotili in ga probamo zdaj nekako zaključiti. Hvala lepa. Jaz bi se zahvalil. Jaz bi, ker vidim, da bo lahko trajal kar še v nedogled, napovedujem, še enkrat sem rekel, okroglo mizo v marcu, kjer bomo nadaljevali ta pogovor, predvsem te dobre prakse, to povezovanje, ki očitno nekje že obstaja, pa marsikdo ne ve za to, pa kaj se da narediti več, tako strani panožnih zvez kot ostalih. Bi pa že zdaj v imenu Paraolimpijskega komiteja povabil na tri delavnice, tri urne, od 14. do 17. 6. marec delavnice za športne pedagoge, osnovna šola Šmarje, 7. tretji dan pozneje delavnice za starše in mlade invalide, inštitut Soča in prav tam 12. tretjega delavnice za pediatre, družinske zdravnike in fizioterapeute. Hvala lepa, vabljeni, kot sem rekel, marca.